Kaj zdravi srce, kaj zdravi dušo in kaj zdravi telo? Kaj ozdravi in izboljša vsako situacijo v življenju, tudi tiste temne dni vaše duše? Kaj je tisto, kaj je aktivator tolmuna ljubezni, ki nič ne stane, ki je samo in zgolj odločitev? Danes bomo govorili o hvaležnosti. Mogoče se vam zdi že malo zlajnana zadeva, pa zrabljena zadeva, ampak ne, res, dajmo se pogovoriti o hvaležnosti. Hvaležno pozdravljam tudi moje dve današnji sogovornici. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Hvala za vabilo. Torej, aktivator tolmuna ljubezni v človeku. Hvaležnost se zdi zlajnana, ampak po drugi strani se pa zdi, kakor da ne razumemo dovolj, kaj ne, da kako močna je. Res je. Hvaležnost je nekaj najpomembnejšega v življenju. Hvaležnost je tudi temelj zavedanja, poleg iskrenosti, zaupanja, predanosti, vase, višjo inteligenco. Kako priti do te hvaležnosti? Najprej moramo priti v srce, v svoje srce, srčno jedro, jedro našega bitja. Obstaja zelo preprosta vaja, kako pridemo v srce in tam tudi ostanemo. Ker ko smo v srcu, se ne samo, da se vzpostavi hvaležnost, ampak tudi zablokiramo nezavedni um, ki je v glavi in obsega predvsem negativne misli, dvome, strahove in vse druge stvari, ki smo si jih naložili v nas. Da spregovorim o tej preprosti vaji, damo roke na srce, zapremo oči, se neskončno sprostimo, se usmerimo vso pozornost iz nezavednega uma, iz glave v srce, se neskončno umirimo, globoko vdihnemo, rečemo raz, in počasi izdihnemo iz sebe. To večkrat ponovimo, to vajo. Počasi, ljubeče, mirno, in začnemo poslušati, kaj in čutimo takrat, da smo neskončno v srcu in šele takrat se lahko zahvalimo iz srca. To je prava zahvala iz srca, srčna zahvala, ne pa tista, na katero smo bili navajeni od malega naprej, iz glave. Ko smo rekli hvala, hvala, to je nezavedna hvala. Okay. In ko gremo v srce in ko čutimo to neskončno hvaležnost iz srca, čutimo tudi po celem telesu toploto, ki se širi, radialno srca, mravljinčenje, neskončno blaženost, pomirjenost in takrat se tudi povežemo z višjo inteligenco. Pisanje dnevnih hvaležnosti. Mogoče ni meditativna tehnika, kot jo opisuje, ampak vendarle je pa nek trenutek, ko se ustaviš, si zapišeš, pomisliš na vse tiste stvari, tudi to bi šlo česa, ne? Ja, bi šlo. Meni se sicer zdi bolj bistveno. Dobro, to je en način. Način obstaja ogromno. Bistveno je, da si v vsakem trenutku dneva, ne glede na to, v kakšni situaciji smo. Lažje to, recimo, storimo v situacijah, ko se nam lepo dogaja, da smo hvaležni iz srca za ta darila, ki so nam dana, da to razširimo, da nas ne odnese euforija, da to razširimo in smo in sebi dovolimo občutiti to širjavo biti, da pridemo v stik z življenjsko energijo. Ampak veliko ljudi reče, jaz bom hvaležen, ko bom imel biti za kaj hvaležen, zdaj le nimam biti za kaj hvaležen. To je pa hvaležnost po sistemu daj dam in je pogojena hvaležnost, to se imenuje hvaležnost iz uma. Hvaležnost, to je nezavedna hvaležnost, hvaležnost iz zavedanja, hvaležnost iz srca pa dejansko deluje kot občutek, tega ni možno, kako naj rečem, zafejkati. Tega ni mogoče ponarediti. Ker to hvaležnost iz srca, se točno vemo, kdaj smo, točno se zavedamo, kdaj smo v tem občutku hvaležnosti. Ker smo prizemljeni v srcu, v miru in na ta način to sporočamo
darujemo tudi drugim ljudem, drugim bitjem okoli sebe. Na ta način se ta hvaležnost iz srca lahko širi kot, ne vem, vihar, dež, kot dež, kot zdravilna voda. No, meni je bilo nad vse zanimivo, ko so pravzaprav delali različne raziskave, priklopili ljudi, ne, to za naš um, sploh zahodnjaške mi to rabimo, a ne, neke meritve, rezultate, kaj se dogaja s srčnim potencialom, kaj se dogaja z dihanjem in vse te zadeve. In kar so ugotovili je, ne, da človek požene ta svoj samozdravilni sistem dejansko takrat, ko je v neki hvaležnosti kot taki v tem smislu. Ne? Če bomo začeli biti hvaležni in doživljati hvaležnost, a bo to aktiviralo še več takih stvari v našem življenju v smislu manifestacij, za katere bomo hvaležni? Vsekakor. Poglejte, jaz naprimer sem hvaležna že za to, da obstajam, da sem zdrava, da lahko delujem kot glasnica zavedanja, kot intuitivna poznavalka energetsko predotnice, in tako naprej. Da, a veste, da lahko delujem, pomagam drugim, za vse, kar da, za sonce, za zdravje, za svetlobo, za vse, kar imam. Itak imam preveč. In potem, ko grem v srce, se sprosti vse negativna čustva. Naprimer, ne sodim več. Se ne obremenjujem z drugimi ljudmi. Takrat lahko se tudi sprosti vsa ljubezen, ki jo imam v sebi. In jo lahko potem tudi delim drugim. In pokažem drugim, kako je to možno do tega priti. Bistvo je to, da pomagam drugim. In lahko tudi v srcu, lahko iz se sam tudi vse negativnosti s posebnim postopkom v telesu, in potem v srcu z ljubeznijo in hvaležnostjo pretopim v sama pozitivna čustva, ki si v tisti trenutek zaželim. Kako bi mi hvaležnosti učili naše otroke, da ni to sam ta lepa embalažica, hvala moraš reči hvala. Mislim, jaz sem že pomisla, a bi sploh nehala jo umsko izsiliti kdaj v kakšnih situacijah, da mora reči hvala za nekaj. Kaj pa pozabi še, ne, na tist... Da prav, hvala. Hvala vam iz srca za tole vprašanje, zelo pomembno vprašanje. Navajeni smo, da tiste vrednote, tisto, kar je dobro, učimo, moraš in odzunaj. V resnici se pa zadeve dogaja na čist drug način. Nekdo lahko uči hvaležnost, celo brez besed, šele v trenutku, ko je sam v stanju hvaležnosti. In to je en čist drug način učenja. Ne, tukaj mi smo, v resnici smo energetska bitja in znanost tega sploh verjetno nima še do te mere raziskano, prav gotovo nima do te mere raziskano. Ne. Mi smo neverjetno senzibilni, neverjetno fini senzori. Celo senzor je napačna beseda. Se pravi, zaznati, biti v občutku hvaležnosti, nekoga pritegne v občutje hvaležnosti in potem to ni izsiljeno. Če dovolite, je pa tukaj še nekaj, kar sem hotela povedati. Ne. Lahko je biti hvaležen za tiste stvari, ki so lepe. Čeprav tudi zato, ne, naša družba je družba ugodja, samoumevnost in tako naprej. Se pozabi. Izjemno veliko je piti zdravo vodo, čisto vodo, naprimer. Hvala za ta sporočila in za to vibracijo. Upam, da jo bomo, ne, lažje lovili. In evo, da jo boste lažje lovili in da bo tudi vas navdušila hvaležnost in navdušila mogoče tale tehnika pisanja dnevnih hvaležnosti, ki vam bo pomagala do srca, kot ste slišali. Dajte si pogledati zgodbo naše gledalke, ki je v dar dobila hvaležnico in reka, pa se to vem, da je kao ful fajn, pa se jaz to delam v mislih in potem se resnično lotila tega, kako zelo se je v enem letu menilo življenje. Prav neverjetna je tale njena izpoved, ki jo najdete na klepetobkavi.si pod minulimi oddajami. Tam najdete še marsikaj drugega, ne pozabite pa preveriti tudi aktualne brezplačne priročnike, ki vam pomagajo na različnih nivojih, prav tako na klepetobkavi.si.